Zagrebški Dinamo je v Zadru uspešno prestal generalko pred srednjim obračunom z NK Mariborom, ki bo odločil o tem, kdo bo potoval v Ligo prvakov in kdo bo nastopal le v Ligi Evropa. Zagrebčani so v Zadru, kljub temu, da so več kot polčas igrali z igralcem manj, zabili 3 zadetke domačinom, pa je uspelo zadeti mrežo gostujočega vratarja iz Zagreba samo enkrat. Kakšno tekmo so videli gledalci tukaj na stadionu Stanovi v Zadru in kaj sta videla mariborska oglednika Saša Gajser in Miran Pavlin. Tekma ni bila posebej privlačna in pa posebej prepričljiva. Dinamo je igral nekako ravno toliko, kot je moral. Kvalitetna razlika med obema tekmecema pa je bila vseeno več kot očitna. Vseeno ne moremo reči, da je Dinamo prikazal kakšno posebej impresivno predstavo, zagotovo pa izstopa brazilski kreator igre Samir. Na drugi strani pa se je tudi skozi to tekmo v Dinamovi obrambi pokazalo kar nekaj nekoordiniranosti, neorganiziranosti in pa počasnosti. Videli bomo, ali bo Maribor to uspel izkoristiti. Danas to nije bio najbolji bit Dinamo što smo ga vidjeli. Kako se spremate za sredinu utakmicu? Sigurno da je u mojim igračima, u glavama mojih igrača utakmica koja predstavlja, to je najvažnija utakmica sezone, možda i ove generacije, jer učiniti drugu godinu za redom Ligu prvaka nije jednostavno. Nama se otvara ta mogućnost, imate sediti da jedno vrlo respektabilno momčad kao što je Maribor. Međutim, sigurno sam i vjerujem da moja momčad i pokazala to na neki način danas, pogotovo neki igrači da se s utakmici dižu. Ovo je 7. uzastopna pobjeda koju smo mi napravili, 4 u prvenstvu i 3 u Europi. Nam daje za pravo da očekujemo sve jedan dobar, goropadan Dinamo koji će napraviti na dobru utakmicu, kroz to nam pasirati dobar rezultat. Sicer pa so tekmo deloma zaznamovali tudi zloglasni Bad Blue Boysi, ki so v drugem delu zabavo baklijado z metanjem bakel tekmo prekinili za 15 minut, zaradi česar so sodniki razmišljali celo o tem, da bi tekmo prekinili, če bi se to še enkrat zgodilo, vendar so jo na koncu uspeli izpeljati. Predvsem pa so se zagrebški navijači veliko ukvarjali z alfa in omego Dinama, z predsednikom zagrebškega kluba Zdravkom Mamićem in ogromno časa skandirali ravno proti njemu. Zagotovo lahko podoben spektakl pričakujemo tudi v Maksimiru. Končni rezultat v Zadru, torej Zadar Dinamo 1-3. Za koga ćete vi navijati? Hvala Bogu, kaj si Dalmatinci za Maribor.